Pozdravljeni, sem Matej Zlode, študent drugega letnika ekonomsko-poslovne fakultete v Mariboru. Sem kandidat za študentski zbor Univerze v Mariboru. Za kandidaturo sem se odločil, ker menim, da EPL do zdaj še ni imela kandidata, ki bi se za fakulteto dejansko zavzemal. No, se že nahajamo pred vhodom v staro zgradbo EPF, kjer vam bom v kratkem sprehodu na hitro predstavil nekaj najbolj udarnih točk iz mojega programa. No, smo že pri prvi točki mojega programa, to je ureditev parkirnih mest pred ekonomsko fakulteto. Preuredili bomo tole ploščad, ki je zelo neracionalno porabljena. Najprej bomo enostavno posekali drevesa, nato bomo zbetonirali ploščad, ki bo omogočala okrog 300 parkirnih mest. Ko se bo predavanje na EPF zaključila, se bo ta stavba spremenila v veliko mega zabavišče. Tudi že imamo prvi šank, ki smo remni. Potem DJ Box, nahajamo se na Technofloru. Tukaj se odvirajo najbolj divji partiji. Tam so chill-out sobe, planirane. No, že gremo proti prizorišču, kjer se bo odvijal vsakodnevni welcome party. Tu bomo nastopali. Od jaz mi nastavil, da sem Mileta Kitića, Daniele, Backstreet Boysa. Tu zgore, v tem prostoru, bo imeli svoje mesto kantautori, predvsem Adi Smolar je že napovedan, pa mislim, da tudi Tomaž Domicel sta že obljubila. No, vi ste tudi DJ, jaz sem katero glasbo boste vrteli. Ja, tehno, ne? Kaj če drugo reči, ne? Predavanja znajo biti časi zelo naporna in predvsem dolgočasna. Zato si bom prizadeval za več posebne ročice pod vsakim sedežem, ki bo mogočala, da neslišno zapustimo predavanjico, brez da bi pri tem ovirali svoje sošolce ali bog ne daj profesorje. Kaj te ovo je? Reč problem vsakega študenta EPF je tudi ta večna rdeča lučka ovita za mano. Vsem vsakodnevno pije živce in krade čas. Ko bom jaz poslanec v študentskem parlamentu, bo tu vedno gorela zelena luč. Ko bom izvoljen, bom na EPF pripeljal tudi novost. To so posebni avtomati, katerega prototip vidimo tukaj. Izvor je Nizozemska. Gre za avtomat zelo podoben našim. Gleda, ima dve vrsti posebnih programov. Na levi so zeliščni programi, na desni pa bojo programi shooters. Mi bomo zdaj za test izbrali recimo B-52, pa da vidimo, kaj avtomat zmore. Glede na to, da sem drugi letnik, mislim, da problematiko študentov EPF že kar dobro poznam. Tako sem do zdaj razvijal program, ki vsebuje vse od krajših čakalnih vrst pred referatom, pa do postavitve bonomatov. Čekaj, vrej zvota avto? Super. Ok. Tako, zapali, ker pijem tukaj. Tu še je ureditev preglednejše spletne strani, pa nekoliko bolj ekstremni plan, to je ureditev wellness centra v kletnih prostorih stare stavbe EPF. Božiček vas obdari le enkrat na leto. Jaz pa sem za vas trudil čez cel mandat, zato obkrožite 7. V Zanzibarju že sonce zahaja, pri nas je še noč. Palme, banane in kokos, otok cvetoč. No, kdaj pa so volitve? Volitve so 24. oktobra v sredo in sicer v novi stavbi EPF v Auli. Kaj se na nas dene se odpre? Ne, to bom zvolen.